Začel z resnim profesionalnim delom pri svojih, recimo 16-17, najkasneje 18 letih, govorim, ta implementacija v resno delo je pač trajala nekako neoma. In po dolgih letih nekega tega grafičnega oblikovanja, zmeraj sem sicer ilustriral, ampak nič kaj, tako da bi prav zares imel občutek, da pa je to del take dnevne potrebe, ki bi jo pač rad dal na plano. Sem to dolga leta zanemarjal in bil sem pet v oglaševalske agencije, kjer je bilo razmeroma malo prostora za kaj takega. Ko pa sem leta 2011 šel, pravzaprav sem se osamosvojil, sem pa ugotovil, da pa me da je to res nek tak DNK, ki ga imam v sebi, ilustracija. In ko sem počasi začel implementirati ilustracijo v svoja dela, iz tega nastalo to, da sem pred zdaj že nekaj leti kupil tablico, na katero sem začel risati, in mi je to pravzaprav na nek način dalo kilometrino, ki je na tiskani, oziroma ki je pa na taki manualni, v navednicah, verziji nisem imel. Nikoli se nisem prav spravil napolniti skicirke zares, da bi vzel barve, nekaj, kar mi je na primer ta tablica omogočila. In potem sem začel z ilustracijo precej intenzivno. Eno leto sem si celo zadal tako novoletno zaobljubo, ne to, da bom shujšal, ampak to, da bom vsak dan v letu naredil eno ilustracijo. In to leto je bilo res praktično do sredine avgusta. Vsak dan sem na primer svoj profil zapolnil z eno od ilustracij, ki sem si jo zvečer vzel prav. Naredil sem si scenarij sam pri sebi, da uporabim samo en layer v ilustraciji, tako da se čim bolj približam temu, kako poteka ilustriranje v realnosti. Vzporedno še pa, da naredim ilustracijo v približno pol ure v eni uri. In tik pred spanjem sem pol to nekako spravil skupaj v življenje, postal na Instagram, in to je bil tak potem en dan oziroma cel dan miru, in potem sem ponovil to vsak večer. Tako da je to nekaj, kar je bila taka moja osebna dnevna izpoved, recimo neka stvar, ki me je tisti dan mučila, pa inspirirala, pa kakorkoli sem to pač zlil na